Spoštovane poslušalke in poslušalci, prav lepo vas pozdravljam na rednem letnem koncertu prvega slovenskega pevskega društva Lira. Ob 440-letnici rojstva skladatelja Jakoba Galusa pričenjamo koncert z njegovim znanim motetom Ecce quomodo moritur justus. Glejte, kako umira pravični. Skladba, homofono zasnovana, je bila že tolikokrat predstavljena v izvedbah najrazličnejših zborov vseh možnih sestavov, da je skoro nemogoče odkriti še nove čare. Rešijo lahko le še zgledna izvedba. Schubert, lirik na prehodu klasike v romantiko, je prispeval precej v zakladnico literature za moške zbore. Ena takih je tudi pesem Grob in mesec, prelep zvočni utrinek, izklesan iz enega kosa.
Johannesa Brahmsa Brezuspešna podoknica, komponirana v obliki šerca. Na enem samem motivu grajena kompozicija v živahnem tempu seveda pripoveduje o preveč vsiljivem snubcu, ki ga dekle zavrne, upoštevaje materine nasvete. Pozabljeni skladatelj češkega rodu Josip Mihl je deloval pri nas na začetku stoletja in po krajši prekinitvi med Prvo svetovno vojno še nekaj let po njej. Znanih je nekaj njegovih samospevov in zborov. Od teh je še najbolj znana balada na Aškrčevo besedilo Ahila in Ribič, čeprav se tudi te skoraj nikoli ne oglasi z naših koncertnih odrov. Menda je izvajal pred vojno le Marotov akademski zbor, Lira pa ob svoji 70-letnici. Glasba je tesno prilegajoča se besedilu in skuša odslikavati vsebino istega, zato je v skladbi polno dinamičnih in agogičnih sprememb. Poslušajmo. Razsud je jim moždan ogled, razsud je jim moždan ogled, hranatja drvi naprej, kovorja obali, mori podira pali. Naj vidi tudi to zdaj svet povadri za mano svet. Vse moje oblasti odslej, vse moji lasti, a kar se mi postavi bran, pogine naj še tisti dan. Porušite, požgite, pohodni vse pobite. In dalje kot pinkat, dalje kot pinkat, divja po morju koskica, pred njim ljudje bežijo, za njim pa si govorijo. Pred njim je strah drget trpet, za njim je opustošen svet in mesta razvalina, radovi podrtina, razvalina, podrtina. Serdina risle branu,
san, izgine vrško gorsko plan, i ti se trudiš krvi, ne zadnji niti prvi, ne zadnji niti prvi. Pogosto na naših koncertih. Dolgo časa neodkrita je ležala domala pozabljena tudi pesem V mlinu na besedilo Dragotina Keteja. Duhovito besedilo je znal skladatelj odeti v ekvivalentno glasbeno govorico, ki v tehnično brezhibnem kompozicijskem stavku odlično zazveni. Pa še nekaj. V Dragomlju rastejo na Kopačevem vrtu breze srebroliste. Pri Grčarju strojijo najlepše kože in krzna. Tam še vedno melje mlin v Mavančah in po njem ima ime Mavanška republika, prijateljska združba poštenih in delovnih ljudi, ki so dolga leta Lirini zvesti poslušalci in podporniki. Pesem V mlinu je pesem njihovih korenin. Duša
sliši, da se pač ne sliši, naj ne govorice. Hitro sredi grama, kami se vrtijo, kratke ure nama, kakor list ležijo. Dirigent Lire, pokojni Ciril Vremšak, ki bi letos obhajal svojo 90-letnico, se je pred vojno in še po njej živahno skladateljsko udejstvoval. Med številnimi skladbami za moške zbore je tudi Na Poljani, na besedilo Josipa Murna. Melankolija, ki odseva iz Murnove poezije, je našla ustrezen okvir tudi v muziki. Pesem, ki ni ravno najlažja, vsebuje precej nepričakovanih harmonskih zasukov in je tehnično dovolj zahtevna. Skladateljskega opusa je skladatelj Samo Vremšak, letos 60-letnik, uvrstil v nocojšnji spored svojo pesem, zapel bi pesem žalostno na besedilo Silina Srdenka. Skladba ne preseneča na svoji harmonski drznosti, je pa doživeta tonska podoba, ki jo je narokovalo sila občuteno besedilo. Nocoj bo doživela svojo praizvedbo. Za
prebral skladatelj Janko Ravnik v svoji Kam si šla mladost ti moja. Čeprav je tudi že minilo več kot 60 let, kar je skladba šla v predvojni reviji Izbori. Z izredno poglobljeno muziko je avtor prodrl v srž Golarjevega besedila, ki resignirano govori o minuli mladosti, proti koncu pa v nezadržnem naraščanju tempa in dinamike, tako rekoč v nebrzdani strasti, izveni v silnem fortisimu.
Drage poslušalke, poslušalci, jaz ne bom napodoval, želel bi pa le nekaj povedati. Lira je imela že več jubilejev, danes tudi praznujemo. Praznujemo 60. rojstni dan našega pedagoga, profesorja Sama Bremšaka. Pa kakor vidim tudi vi, mu želimo veliko zdravja in kakor njega poznamo, on je na polovico poti svojega ustvarjalnega dela. On ni samo pedagoga, ampak je skladatelj, solopevc in seveda nas ima že na puklu celih 28 let. Prepričan sem, da bo še naprej nas zdržal in naprej tako bodo kot doslej. Še enkrat veliko zdravja in sreče. Za spomin mu opozarjamo umetniško delo slikarja Botnika, to je pač simbol Kamnika in V imenu Mešanega pevskega zbora Cantemus vam tudi jaz, profesor Bremšak, želim še obilo ustvarjalnih let in pa seveda zdravja. V drugem delu koncerta so na sporedu priredbe Narodni. Najprej sta dve priredbi dr. Antona Švaba. Minila je hladna že zima in oj dekle, kaj sta tak žalostno, pri kupni harmonizaciji zloženi v preprostem in pevnem stavku. Minila je hladna že zima in bliža se ljubavna, dekle se po vrhu strekanja, vibrone rožice sja. Dekle se po vrhu strekanja, vibrone rožice sja. Nič lepšega ni na tem svetu, če hišca na samem stoji,
še zlasti arhaičnih napevih. Veliko jih je obdelal iz zbirke goriškega zbiralca napevov Ivana Kokošarja. Poslušajmo odlično priredbo Vse rožice rumene. Zbirke je tudi narodna Od Majolke. Tudi ta je postavljena v neproblematičen, a vendar kleno postavljen zborovski stavek. V tem je bil Adamič pač neprekosljiv mojster. Adamičevih je na vrsti. To je sicer umetna pesem, vendar komponirana na koroško narodno besedilo Oženil se bom. Preprost motiv je skladatelj odlično obdelal, ga opremil z razmeroma barvitimi harmonijami in postavil v razraščen zborovski stavek.
se je svoj čas dosti ukvarjal s prirejanjem narodnih iz severovzhodnih predelov Slovenije. Iz zbirke Naša pesem v Podravju je tudi nocojšnja Ljuba si ti pomlad, preprosto, a učinkovito prirejena pesem. Profesor Egi Gašperšič je priredil doslej že dosti slovenskih narodnih, še zlasti iz rodnega kraja. Med temi zauzemajo posebno mesto kolednice, ki v Kropi še živo ohranjajo tradicijo. Njegov moški zbor Stane Žagar jih vsako leto izvaja ob novem letu. Na vrsti pa sta Encoj smo prišla ter Preč je zdaj to staro leto. Poznala nas,
zaslišuje skladbo Antona Jobsta, skladatelja, ki je vse življenje deloval v Žireh in je efektno priredil oziroma sestavil, kot sam pravi, venček, ki mu je dal naslov 7 veselih narodnih. V njem je posrečeno združil 7 različnih napevov z vseh koncev naše zemlje, ki jim je skupno to, da so pač veseli. Maria
So